pripravljeni, le še en krog manjka do konca rednega dela. Znank, kdo bo s kom v končnici in kdo bo obstal, je še veliko. Poglejmo si istočnice tokratne oddaje. Dobovec se je zmagal v dvorani Videm Dobre polje, kjer je prvič odigral prvenstveno tekmo odlepil od Litije. Igralci najuspešnejšega slovenskega kluba so morali doma namreč deliti točke z Mlinšami. Hiša Daril Ptuj pa se je začasno prebila na tretje mesto. Pogledali si bomo še, kaj se dogaja v Ligi mlajših ter v drugi ligi. V Srbiji pa so se reprezentanti U19 potegovali za prvo mesto v težki skupini, ki pelje na evropsko prvenstvo. Začnimo pa s pregledom tekem 17. kroga. Zaradi obveznosti reprezentance U19 sta Bronx in Meteorplast, ki imata v svojih vrstah kar nekaj reprezentantov, odigrala svojo tekmo 17. kroga v vikendu, ko se je igral finalni turnir pokala Terme Olimia. Priborci so začeli v spodbudno. Kapitan Nik Zajc je zadel v 7. in 14. minuti, medtem pa je na 1:1 poravnal Alen Ruiz. Na odmor so rumeni odšli s prednostjo, ki pa je hitro skopnela v nadaljevanju. Meteorplast je namreč v drugem polčasu naredil delni izid 4:0. Na 2:2 je izenačil Aljaš Ruiz. Alen Ruiz pa je v 28. minuti prvič popeljal vzhodnjake do prednosti. Ko je Gašparič 5 minut pred koncem Meteorplast povedal do rezultata 4:2, je bilo že skoraj jasno, da možnosti za 3 točke Bronxa ni. Prtičevi so poskusili še z vratarjem, a je bil učinek ravno nasproten. Aljaš Ruiz je vpisal še svoj drugi zadetek, nato pa je Stanič približal Bronxe na 3:5. V zadnji minuti je Meteorplast še povišal rezultat. Svoj 60. nastop v prvi ligi je zadetkom proslavil Goričan. Odkar Mlinše igrajo v prvi ligi, še nikoli niso uspeli odščipniti točke Litiji. Domači so se s polnim izkupičkom želeli obdržati na prvem mestu v družbi Dobovca. Poglejmo!
Mislim, da smo odigrali eno super tekmo. Zadnje tri tekme smo bili zelo blizu, ampak se nam nekako ni poklopil. Tole tekmo smo imeli sicer manj športne sreče, ampak smo odigrali tako, kot smo se zmenili in mislim, da smo se zaslužili to točko. Litija je napadala, imela veliko priložnosti, vi pa ste bili borbeni. Je to ta čar medsosedskega derbija? Tako je. Jaz mislim, da neke kvalitete imamo, ampak individualno so sigurno boljši od nas. Srce je pa sigurno na naši strani. Kakšni so vaši cilji? Mi bomo šli v tekmo z bronci po zmago in mislim, da se lahko nadejamo pozitivnega rezultata. Igor Sredkar, medsosedski derbi in remi proti Mlinšem, vaš komentar tekme. Dobro, sigurno s točko ne moramo in ne smemo biti zadovoljni. Mislim, da smo celo srečanje vseh 40 minut dominirali, imeli ogromno priložnosti, že prvi polčas bi morali oditi na 2-3 razlike, ampak enostavno nismo bili dovolj skoncentrirani pri golu in potem nam je nekako proti koncu srečanja Mlinče so se dvigovali, začutili so svoje priložnosti in potem smo prejeli ta zadetek. Mislim, da kljub se mu nič ni tragičnega, vsi se zavedamo, da smo boljša ekipa, ampak to je treba pokazati na igrišču. Mislim, da pač danes so Mlinče bile mogoče za utenek borbenejše od nas, ampak kvaliteta je sigurno na naši strani, ampak mi moramo to potrditi na igrišču in probati in poskušati zmagati naslednjo tekmo. Kmalo se bliža končnica, morda v četrtfinale ravno Mlinše. Kaj bi bilo takrat lahko drugače? Pa dobro, vemo vsi, da ko se začne play-off, ko se začne četrtfinale, se prvenstvo začne znova, vse gre od začetka, tako da nimaš pač nobeno prednosti razen domačega igrišča, ampak ne glede na to, kdo bo prišel nasproti, naš cilj vemo, kaj je letošnjo sezono in to moramo potrditi na igrišču, biti 40 minut skoncentrirani, borbeni in kot sem rekel, ne glede na to, kdo pride, naš cilj je sigurno uvrstitev v finale in moramo vse narediti, da bo temu tako. Aktualni prvaki igralci Dobovca so proti Dobrepolju prvič igrali v novi dvorani, ki jim ne prinaša najlepših spominov, saj so v začetku sezone izgubili superpokalno tekmo z Litijom. Domačini so se zelo dobro upirali gostom, ki so v 7. minuti povedli. Zadel je Matošević, to je bil njegov jubilejni, 50. zadetek v prvi ligi, a je le minuto kasneje na noge skočilo 200 gledalcev. Iz avta je z udarcem pod prečko izenačil golgeter Dobrepolja Škulj. Črno-rdeči so prišli v novo vodstvo po udarcu z razdalje razigranega Matoševića. Hrvaški reprezentant je na zadnjih 4 tekmah vselej zadel in se tako potrdil na prvem mestu klubskih strelcev. S 12 zadetki pa mu sledi Niko Cesarec, produkt domače šole je v 15. minuti atraktivno zadel s peto po natančni podaji Turka. Dobovcu se je odprlo, po močnem predložku z levo nogo se je žoga dotaknila pustotnika, avtogol pa je povišal prednost Dobovca na 4-1, na odmor pa so prvaki odšli s prednostjo 4 zadetkov, hat-trik je vknjižil Matošević. V drugem polčasu 9 minut nismo videli gole, na to pa v 29. kar 2. Sprva je čujec s pol razdalje matiral domačega vratarja, na to pa ga je premagal še Turk s klasičnim prodorom z desne strani proti sredini. Po samostojni akciji Čujca je žoga z nekaj sreče v 30. minuti prišla do Novaka, hrvaški reprezentant je bil sam pred domačim vratarjem in ga brez težav tudi ukanil. Dobrepolje je kljub visokemu zaostanku igral solidno. Quintin Morina je ob odsotnosti prvega vratarja Puškarja dal priložnost še tretjemu Roku Jazbecu. 19-letni vratar je moral kloniti v 35. minuti, ko ga je s protinapada premagal Andolšek. Dobovec je tako zbežal Litiji na prvem mestu, Dobrepolje pa je še vedno v igri za predzadnje mesto, ki prinaša obenem neposrednji obstanek in uvrstitev v končnico. Malo nas je gost presenetil z agresivno igro, nismo se na začetku takoj znašli, ampak potem smo malo povezali konce, zabili 2-3 hitra zadetka in potem tekmo prepeljali do konca.
kakšni so plani za naprej? Ja, čaka nas še zadnje kolo v Kobaridu, potem pa play-off, to je to. Poglejte, današnja tekma z Dobovcem, jaz sem zelo zadovoljen. Jaz bom rekel, da tak pristop, ki je bil danes, taka borba, prvih 15 minut, mislim, da smo bili enakovredni Dobovcev. Mogoče smo jih malo presenetili z agresivno igro, verjetno so mislili, da bomo čakali. Teda. Futsal klub Dobre polje, hočemo igrati futsal, zato se trudimo in napredujemo iz tekme v tekmo. Jaz sem danes zadovoljen, vse čestitke mojim fantom, borili so se, res na glavo so šli in ne morem jih zamerati za parih napak, ker smo jih naredili in dobili prepocen gole. Kakšni so plani za naprej? Poglejte, imamo še tekmo, petek z Litijo tu doma, spet bomo šli na glavo, spet bomo šli, še zmeraj do zadnjega bomo upali za tri točke in mogoče direkten obstanek v ligi. Če ne, se bomo pa pomerili v dodatnih kvalifikacijah in jaz obljubljam, da s tako podporo navijačev, kakor imamo tukaj v Dobrem polju, danes je bilo spet polna dvorana. Jaz sem res ponosen na vse tole, kar delamo tukaj in bomo videli v petek. Ob krogu premora Silika priložnost, da prehiti Vrhničane in pride vsaj začasno na tretje mesto. Oplast pa je to pot moral brez prvega trenerja. S klopije Kobarice vodil dolgoletni reprezentant Primož Zorč. V 10 minuti Oplastu ni uspelo žoge prenesti na nasprotnikovo polovico. Ukradel jo je Badrov, ki je izvrstno našel Pasarička, slednji pa je zaključil pod prečko Logarja. Hrvaške okrepitve na Ptuju so se izkazale za zadetek v polno. Pasariček je bil avtor tudi drugega gola, ki je padel v tretji minuti nadaljevanja. Na robu 6 metrov je uspel preigrati svojega čuvaja in z levo nogo poslati žogo v mrežo. Oplast sicer ni igral slabo in bi si zaslužil tudi zadetek, a tveganje jim ni prineslo veselja. Nekdani član rdečih Ručna je svojega kazanskega prostora zadel na nasprotnikova prazna vrata. Pa smo se dogovorili v slačilnici, smo šli s fanti mirno v tekmo. Vedeli smo, da ne bomo v prvih 5 minutah 10 rešili tekme. Mislim, da smo skozi celotno tekmo vodili potek igre. Obramba je danes bila na nivoju, sam sem dodal ta pomemben delež in na koncu zaslužena zmaga. Kaj ta zmaga pomeni za Ptuj pred zadnjim krogom, v katerem ste prosti? Zdaj smo trenutno s to zmago poskočili na tretjo mesto, 2 piki pred Silikom. V petek igrata Meteorplast Siliko, upamo na zmago Meteorplasta in da končamo redni del na tretje mesto. Potem takem, po tvojem scenariju, v četrtfinalu, Hiša Daril Ptuj, Oplast Kobarid, če se ne motim. Tako je, Hiša Daril Ptuj, Oplast Kobarid. Vemo, da je sicer dolgo gostovanje, ampak mi gremo na to končno tretje mesto. Za nasprotnika se niti toliko ne obremenjujemo, kdo bo, bo. Itak se to opet nove tekme, nova poglavja. Treba iti zbrano vsako tekmo, igrati na polno in samo tako bomo prišli do nekega rezultata. Je kaj straha, glede na razplet minule sezone, ko ste v četrtfinalu izpadli? Ja, definitivno smo se lani nekaj naučili z tega poraza v četrtfinalu. Celo sezono dobro igramo drugi na koncu in potem ena glupost. Na domači tekmi izgubimo, polovimo ta rezultat in na koncu v četrtfinali izpademo. Letos bomo to porovali popraviti, zdaj se začnemo pripravljati na to četrtfinale in z glavo in borbenostjo na tekmo. Danes enostavno moramo priznati boljša Hiša Daril Ptuj in pa njihova zaslužena zmaga. Ja, se strinjam popolno zame, iskreno jim čestitam za zmago. Mi smo prvi, smo se borili po najboljših močeh. Malo se je poznalo, da mogoče, ne vem, v določenih situacijah nismo bili pravi in nekako prvi gol smo jim podarili, potem smo se pobrali, odigrali dobro obrambo v prvem polčasu, potem smo prišli drugi polčas, mogoče ga spet malo hitro prejeli in potem nekako odigrali do konca. Mogoče 3-0, bi rekel, da je mogoče celo malo previsok rezultat, mogoče bi mogli Mika gol dati, ker tudi mi smo imeli svoje šanse, ampak vseeno zaslužena zmaga tuja. V zadnjem krogu, kakšne so vaše želje, cilji? Zagotovo prve odigrati spoh tekmo,
spet smo dobili neke kartone, na kateri bojo počivali, malo moramo sanirati poškodbe, ki jih imamo in da, potem, da bomo za končnico pravi. Lahko se zgodi, da ste čez 14 dni oziroma 3 tedne znova tukaj na Ptuju v Ljudskem vrtu? Ja, seveda, pač mogoče pa nismo tudi danes vse pokazali, bomo vedeli, pač stimo se presenetiti, kjer bomo dobili, nič ne kalkuliramo. Poglejmo še enkrat rezultate 17. kroga. Meteor Plast je na gostovanju pri Bronxu zmagal 6-3. Litija in Mlinše sta remizirala z 1-1. Dobovec je zabeležil 8 golov na gostovanju pri Dobrepolju, s 3 prejetimi in nobenim doseženim pa se s Ptuja vračajo igralci Oplasta. Na lestvici ima krog pred koncem Dobovec 2 točki prednosti pred Litijo. Tiša Dareli Ptuj je preskočila Siliko, a bo v naslednjem krogu počivala. Vrhničani se lahko tako zopet vrnajo na 3. mesto. Zanimivo pa bo še od 5. do 7. mesta. Trenutno najbolje kaže Meteor Plastu, ki ima 16 točk, prav tako kot Oplast. Mlinše pa so pri 13. Za obstanek je tudi še vse odprto. Bronx bo v zadnji krog šel z 2 točkama prednosti pred Dobrepoljem. V zadnjem krogu bo Dobovec igral v Kobaridu, Litija gre v Videm Dobrepolje, Mlinše pričakujejo Bronx, to bo tudi naša tekma meseca s spletnim prenosom. Meteor Plast Šicbar pa igra doma s Silikom. Vrnimo se na prvo ligaško lestvico in si poglejmo kombinacije, ki še ostajajo v igri. Le če Litija premaga Dobrepolje in Dobovec izgubi v Kobaridu, bi se lahko na vrhu kaj spremenilo. V nasprotnem primeru je ob enakem izkupičku točk Dobovec v prednosti. Na 3. mesto se lahko vrne Siliko, a le če premaga Meteor Plast Šicbar. Na 5. mestu pa bi zmagal mlinšim porazom tako Meteor Plasta kot tudi Oplasta imeli 3 ekipe pri 16 točkah. A se v tem primeru kaj dejansko veliko ne bi spremenilo. V krogu 3 ekip je najboljši Meteor Plast pred Oplastom in Mlinšami, torej kot kaže lestvica v tem trenutku. Lahko pa Mlinše vseeno pridobijo en položaj, če zmagajo in Oplast izgubi. V medsebojnih obračunih proti Kobaricam so v prednosti, ob tem, da poleg njiju pri 16 točkah ni Meteor Plasta. Na dnu pa je računica preprosta, Dobrepolje mora zmagati, če želi končnico in neposrednji obstanek, ob tem pa mora Bronx remizirati ali pa izgubiti. Če boste ekipi izenačeni pri 10 točkah, bi krajšo potegnili Primorci, ki bi morali v dodatne kvalifikacije. Ponovimo še enkrat. 9. ekipa gre v dodatne kvalifikacije. Prva igra v četrtfinalu z 8., druga 7., tretja 6., četrta pa proti 5. Mlada reprezentanca U19 pa se je v Srbiji potegovala za vstopnico na evropsko prvenstvo. Na prvi tekmi so Slovenci z golom prednosti premagali Madžarsko, na drugi pa iztržili remi proti Franciji, ki jih je še držal v igri za 1. mesto. Žal pa proti Srbiji ni bilo dovolj moči in prišel je poraz 4-3. Za 1. mesto pa bi morali zabeležiti visoko zmago. Poglejmo si še v Lige mladih. Na Vrhniki je bila v selekciji U13 na sporedu finalna tekma. Siliko Temte je pričakal Meteor Plast Šicbar. Vzhodnjaki so povedli v 13. minuti, ko je Križanič svoje popeljal do prednosti. Remi 1-1 pa je padel v zadnji minuti prvega polčasa. Pol za zmago in minimalno prednost pred povratno tekmo pa je dosegel Milanović v 34. minuti. Kar 11-krat pa se je mreža tresla v Kopru. Bronxi in Slovenske Gorice so igrali za bron. Videli smo zanimivo dinamiko srečanja, igro lovljenja. Bronxi so po začetnem zaostanku izenačili v 4. minuti. V 13. je Fras znova popeljal Meteor Plast na plus 1, ali nekaj sekund kasneje je bilo že 2-2. Povsem identična zgodba se je pripetila v 15. in 16. minuti. Kocbek je zadel za Slovenske Gorice, Nadal pa za Bronx. Ob polčasu je bilo tako 3-3.
Kocbek je na to žogo med nogama vratarja dvignil gostujočo publiko, Duraković pa po lepi kombinaciji domačo. V 32. minuti smo videli še zadnje vodstvo Slovenskih Goric. Napako v obrambi je izkoristil Mumlek. Bronksi so v zadnjem delu pritisnili na plin. 34. minuta jim je bila povsem pogodu. Zadela sta Duraković in Viler ter tako rumeno-modrim pred povratno tekmo priigrala prednost enega zadetka. V ženski ligi so Slovenske Gorice že v finalu, v polfinalu pa so v seštevku z 2:0 odpravile ŽNK Vrhniko. Drugega finalista bo določila tretja tekma med Košano in ŽNK Celje. Drugo ligaško sceno pa začnemo v Mariboru. Imeli smo derbi na vrhu. Prva Sevnica je prišla na gostovanje k Miklavž TBS Tim 24. Poglejmo. Še ena priložnost za Miklavž. Lepo preigravanje, strel in gol! 1:0 vodi Miklavž v 3. minuti. Lepo je tam z levo nogo obranil ta strel, pa zdaj Luka Robnik Kolar, ki je prišel do žoge v kazenskem prostoru Sevnice. Zato jih današnji morebitni poraz ne bi tako bolel, kot bi zmaga seveda razveselila domačine iz Miklavža, ki zdaj vodijo že s 3:0 v 16. minuti po krasni akciji. Podaja v sredino, neuspešno. Patrik Kolar Robnik v protinapad, danes je že kar nekajkrat pokazal vso svoje znanje v tem protinapadih. In prav tako zdaj, ko je kar sam zaključil in verjetno gre za preizkušanje tega načina igranja, taktičnega. Kajti težko je verjeti, da bi po 4 prejetih golih še lovili rezultat, kvečemu obstaja nevarnost, da še kakšen zadetek prejmejo, kot so pravkar tudi ga v 28. minuti. Pešec išče motoreta, motorec z napako. Pobegnil je Kralj in to bo nov zadetek za Miklavž. Do zadetka pa je prišel nogometaš številko 4 Nate Srober in v 33. minuti povišal na 6:0. Pri tretjo vrščeni Olimpiji danes upali na pomoč. Sevnice bodo ostali razočarani, so pa Sevničani zdaj prišli. Dnes prve Homšku, Homšek, lepa poda na drugo stran, kjer je bil Žičkar in zadev. Veliko dela v obrambi za Kralja, ki mora pokrivati to kombiniranje. Pa strel ta iz polovice in žoga je končala v mreži. Kralj in Bego. Bego naprej, motore. Torej lepa žoga do Žičkarja, ki je še enkrat več stal na pravem mestu. Pa dobro Kolar Robnik. Kolar Robnik atraktivno med nogama. Nasprotnemu branilcu, potem pa je pripravil zadetek svojemu soigralcu Jaki Postržinu. Miklavž TBS Tim 24 je torej premagal Sevnico z 8:3, Kiks je bil 4:2 boljši od Benedikta Slovenskih Goric, Ekstrem pa je bil spet -1 boljši od Postojne. Krog pred koncem je na lestvici vse jasno, Sevnica si je že pred nekaj krogi zagotovila naslov prvaka, Miklavž TBS Tim 24 pa ima zdaj vstopnico za dodatne kvalifikacije proti zadnji ekipi prve lige. Olimpija bo v premierni sezoni končala na 3. mestu, 4. pa bodo Kiksi, saj jih 5. Ekstrem ne more več dohiteti. V zadnjem krogu, ki bo zgolj revijalnega pomena, imamo naslednje pare. Ekstrem Kiks, derbi vzhoda bo v Benediktu, Sevnica pa bo pričakala Olimpijo. In to je bilo vse, kar smo vam pripravili v tokratni oddaji, se vidimo naslednji teden.